Radio Centar. Vaše sanje bodo postale resničnost. Polona Požgan izpolnjuje vaše sanje. In se veste, katere so najlepše in najboljše, ne? Tiste, ki jih ne morete kupiti z denarjem. Res je, tiste, ki jih ne morete kupiti z denarjem. Marija iz Ceršaka je povedala, da že 30 let sanja eno tako veliko stilsko preobrazbo, da bi jo oblekli, naličili, pofrizirali, da bi nekdo svetoval, kaj je za njo prav, kaj ne, katere barve ji pristajajo in tako dalje. Je bilo kar težko delo danes jutre, ne? Najprej smo se pogovarjali z Marijo, potem smo poklicali Barbro Jerman, odgovorno urednico revije Lady, namreč ko bo Marija urejena, jo bo Sašo pofotkal in v reviji Lady boste lahko drug teden videli tudi njene fotografije. Odlično. Potem sem jaz klicala gospo Simono Mandl v Mariborski Europark, ker je Marija štajerskega konca in tam so pristali, da jo bodo oblekli in ji nudili vse za stilsko preobrazbo. Ti si pravi robot, no? Ja, res, zdaj si moram, se malo zmatrana. Zdaj moram pa poklicati še Marijo, da ji povem, da so njene sanje postale resničnost. Halo? Marija! Ja, da. Dobro jutro, Polona Radio Center. Marija, ja. Jaz vam zaradi vas, ko ste rekli, da sanjate že 30 let o stilski preobrazbi, že celo jutro v glavi tisto in sanjam že 30 let. Ja, samo zdaj se je to uresničilo, le? Ja, Marija, vidim, da ste poslušali radio, res je uresničilo se je čestilo. Marija, hvala vam, da sem jaz dan zjutraj lahko tako srečen človek, ko vem, da sem po 30 letih sanjarjanja nekomu sanje uresničila. Ja, veš je. A, to je mene čas doletela. Ja, mene tudi. A, Marija, zdaj me boste imeli pa celo življenje naslednjih 30 let v lepem spominu. Velja? Ja, ne? Oblekla, pomislila na vas. Ja, se vas bom videla, se bom tudi jaz tam, ne? O, super, ja. Ja, oblekle vas bodo v Mariborskem Europarku, novo frizuro vam bodo naredili, svetovali. Jo, to je najboljše. Pri ličanju svetovali, vam povedali, katere barve vam pašajo. Je, potem vas bo pa Sašo še pofotografiral. Ja, in vašo fotografijo bo lahko širna Slovenija občudovala drug teden v reviji Lady. Ojoj. Zdaj smo malo stiska, ne? Aha. Ja, to je kar brez besed. Konec sveta. Marija, to bo super. Ja. Lep spomin za celo življenje. Ja, res bo, ja. Res najlepša hvala, gospa Polona. Prijavite se na www.radiocenter.si. Vaše sanje bodo postale resničnost. Radio Center.